Gledate gorenjska poročila na GIP TV. Mlade čaka izjemno negotova prihodnost. Brezposelnost je še vedno izredno visoka, zato bodo na trgu delovne sile bolj cenjeni tisti s prilagodljivim, samozavestnim, ustvarjalnim in domiselnim pristopom. Ker podjetništva v učnih načrtih osnovnih šol ne poznajo, se je osnovna šola Orehek z navdušenjem odzvala na projekt Učenje za življenje, saj bodo otroke s tem projektom vzgojili in pripravili na življenje. Ker jih pač službe ne bodo čakale, ampak bodo morali sami razmišljati, kaj bodo počeli, kakšne znanje in kompetence pridobili že v času šolanja. Od to ta ideja. Gimnazija Franceta Prešerna in območna obrtno-podjetniška zbornica Kranj že nekaj let sodelujeta pri uvajanju podjetniških vsebin med osnovnošolce. S podjetniškimi usposabljanji in srečanji, krožki, eno ali dvodnevnimi srečanji skušajo spodbuditi in razvijati podjetnost in zadovoljstvo po dobro opravljenem delu. Torej, da ne bodo premišljevali samo o tem, kako bodo odšli v tujino, in ena izmed možnosti, da svoje zgodbe lahko pišejo sami, je, da jih čim bolj zgodaj opolnomočimo z enim znanjem, z enimi sposobnostmi, z enimi kompetencami, na podlagi katerih bodo pravzaprav lahko ustanavljali, ne vem, svoje podjetja, razmišljali o svojih podjetniških idejah, spoznavali podjetnike, videli, na kakšen način in kako podjetniki živijo, kako funkcionirajo, in sicer je najboljši in edini način pravzaprav tako, da to spoznajo v živo. 124 učencev in 16 učiteljev osnovne šole Orehek Kranj je obiskalo 5 lokalnih obrtnikov in podjetnikov. Kmetijo Zlate, pletenine Oblak, Dedra Sport, avtoličarstvo Izidor Draxler in podjetje Pravlične pite. V drugem delu pa so razvijali idejo o svojem podjetju s poudarkom na tem, kako svoj izdelek oziroma storitev lahko prodamo na trgu. Svoje ideje so predstavljali drug drugemu in se ob tem učili veščin javnega nastopanja. Važno je, da začnejo otroci že v zgodnih letih razmišljati o tem, da usodo lahko vzamejo tudi v svoje roke, da ni težko delati trdo, zelo trdo, če veš, zakaj delaš. Jaz sem navdušena, ker sem pač trdno prepričana, da so to druge generacije, da moramo šole kljub svojim prenatrpanim učnim načrtom, rekla, slediti življenju in zahtevam sodobnega časa, tako da mislim, da je navdušenih tudi nekaj učiteljev. Osnovnošolci so s projektom razvijali samoiniciativnost, ustvarjalnost, inovativnost, etičnost, predvsem pa kompetence podjetnosti, saj je podjetnost danes izredno pomembna veščina, ki bo v prihodnosti postala še kako potrebna.